Lepo pozdravljeni v spletni šoli Harmonike Rošer. V tem videu bomo posneli skladbico Kuža pazi. Igranje skladbice Kuža pazi je za začetnike zelo enostavno, saj se na diskantnem delu harmonike, torej na melodijski strani harmonike, za igranje uporabljata samo dva prijema. Prvi prijem, ki ga potrebujemo, se nahaja v B vrsti, torej A vrsta, B vrsta, C vrsta. Ta se nahaja v B vrsti in sicer gre za peti in šesti gumb v B vrsti. Torej potrebujemo prijem B5-6. In potrebujemo prijem B6-7. Torej za Kuža pazi potrebujemo samo ta dva prijema. In če se počasi naučimo, kako se igra skladbica Kuža pazi. Najprej z zapiranjem meha štirikrat pritisnemo prijem B5-6. Torej. In potem z odpiranjem mehu štirikrat pritisnemo isti prijem.